Lekcija letošnjih volitev je okrepljeno enaka, kot je bila pogosto že v preteklosti. Namreč, da volivci niso naivni, da razmišljajo svojo glavo, da jih količina denarja, ki je vložena v kampanjo, zven besed in fotografije ne prepričajo. Da je ključna verodostojnost, da je ključna stanovitnost kandidata, da ni pripravljen žrtvovati principov za to, da bi izbral sem in tja kakšen glas več. To je bil Danilo Terk absoluten favorit in je vzdržal, medtem ko na drugi strani temu ni bilo tako. Nasprotno, v trenutku, ko jim je začelo kazati slabo, so opustili prejšnjo govorico, ampak tukaj gre tudi za opustitev načel, tukaj gre tudi za neko temeljno neverodostojnost in to je ta lekcija, pravzaprav, ne? Da v politiki moraš ostati pri principih takrat, ko ti gre slabo in pri enakih kot takrat, ko ti gre dobro in da si enak, ko si v opoziciji, kot takrat, ko si v opoziciji. In to mislim, da je nek nauk, ki smo ga lahko vsi deležni, ampak se bojim, da bodo tisti, ki so pravzaprav ta zaključek kampanje koncipirali na ta napačen način, prej potegnili sklep, moja izkušnja z njimi je žal taka, da je bilo tega še premalo, ne da je bilo to narobe. In to bi bila seveda zelo slaba popotnica za prihodnje leto. Na desnici govorijo, da ne moremo vleči paralel s prihodnjimi državnozborskimi volitvami, a vseeno jih lahko. Ne, jaz trdim, da jih sploh ne morem. Niti slučajno, nobenega avtomatizma ni. Glede, to je bilo neko drugačno izrekanje o nečem drugem. Pomembno je, ampak so določena sporočila, ki pa veljajo splošno za katerekoli volitve ali pa za odnos do kateregakoli referenduma in podobno. Tako da eno leto je še do parlamentarnih volitev. To je veliko časa. Ogromno stvari se bo v tem času zgodilo, ogromno dela je pred vsakim, ki se politiko gre. Kako pa bo kdo to lekcijo, o kateri sem ravno govoril, teh volitev izkoristil, kako bo z njo pravzaprav poskušal izboljšati svoje delovanje ali pa ga si bo še zagrenil, če ne tako rečem, to pa bo vplivalo na prihodne parlamentarne volitve in v tem smislu je to povezano. Nikakor pa ne gre za noben avtomatičen program. Tako kot sem prej rekel, mislim, da glasovi za Danila Terka so glasovi za drugačno, novo, svežo politiko, tudi za nov obraz v slovenski politiki. Da je levica, vi rečete levica, stranke sredinske in levo-sredinske stranke v Sloveniji danes tiste, kot je Danilo Terk sam v kampanji poudarjal, ki so ta hip med bolj kreativnimi na slovenskem političnem prizorišču, ki so pripravljeni tudi z večjo samokritičnostjo obravnavati sebe in svoje politično delovanje, da so pripravljene se posvečati bolj problemom kot pa diskreditaciji ljudi, ki na njih opozarjajo, tem je razlika. In v tem lahko rečemo, da so ti glasovi lahko tudi na nek način glasovi za te stranke, če bodo takšne ostale oziroma če se bodo takšne zares uveljavljale. Glavni razlog po vašem mnenju za tak rezultat? Mislim, da so državljanke in državljani Republike Slovenije hoteli spremembe in dr. Danilo Terk prinaša spremembe. Gre za novega politika, ki ima nove ideje, novo energijo in mislim, da je to glavni razlog. Kaj pa ta rezultat sporoča vladi, koaliciji? Težko rečem, kaj sporoča, ker je težko primerjati predsedniške volitve z državno-zborskimi, vendar gotovo lahko rečemo, da volilno telo v tem trenutku je nagnjeno k levici, vendar je pa še eno leto do državno-zborskih volitev, tako da je treba počakati. Kaj pa to pomeni za Desus? Desus ni glasovalni stroj ne za levico, ne za desnico. Mi želimo uresničevati svoj program, to se pravi večjo varnost za starejše. In mi smo prepričani, da v naslednjem letu bomo na državno-zborskih volitvah dosegli lep rezultat in prepričan sem tudi, da vsaka koalicija si bo želela tudi med sabo imeti stranko Desus. Tukaj govorim že zdaj o zaslugah dr. Terka, ki je hkrati ravnal preudarno, na negativno kampanjo se je odzval umirjeno in mislim, da je to pomembno sporočilo za prihodnje leto. Negativna kampanja se ne obrastuje, ljudje želijo imeti dialog argumentov in ne zmaga tisti, ki je prepričljivejši, brez umazane kampanje, ki poskuša proti kandidatih vzbujati sum v integriteto moralno in drugačno ljudi. Menite, da bi lahko že rekli, da se je volilno telo premaknilo na levico? Tukaj bi moral biti in sem zelo, zelo previden v tej oceni.
Mislim, da je neko sporočilo o znaku želje po spremembah in sigurno Socialni demokrati danes kot velika stranka čutimo to odgovornost, da to pričakovanje upravičimo, ampak ne pozabite, mislim, da je velik del volivcev desne sredine ostal doma, malce v ravnodušju, malce zato, ker se preprosto ni identificiral z kandidatom Peterletom. Ti volivci bodo drugo leto šli na volitve in glasovali za demokratsko stranko, za ljudsko stranko, tako da ima sicer leva sredina šanse, gotovo, tudi moja stranka, ampak ne mislimo, da so vrata odprte in da bomo kar mirno korakali skozi. Treba bo odgarati in zmerno politiko zgubiti ali pa zmagati, ampak šanse pa so. A menite, da bo Cerkov mandat precej drugačen od Kučanovega ali pa recimo Drnovškova? Gledajte, jaz sem dr. Danila Terka nagovoril v kandidaturi zato, ker vem, da je suverena osebnost. On si ne bo pustil ne ukazovati, ne pretirano svetovati, če bo mislil, da so ti nasveti pristranski. V tem smislu ga jaz jemljem kot izredno značajnega človeka in sem ga od vsega začetka zato tudi podpiral, ni naš član, nikoli ni bil, simpatizira pa z našo zmerno politiko. In to je bil zame znak, da imam morda priložnost, da pripeljem po mojem odhodu iz razmišljanja za predsedniško kandidaturo človeka, ki bo v ljudeh vzbudil zaupanje. To še se zgodilo. Še to bi vas vprašal, glede na to, da se vas omenja kot najverjetnejšega bodočega mandatarja. Mislite, da vas bo Danilo Turk znov kritizirati, če bo to seveda potrebno? Najprej moram priti do tega položaja, tako da za kritike bo in pohvale še nekaj časa. Hvala. Torej, glavni razlog, zakaj taka razlika, po vašem mnenju? Ja, mislim, da je več razlogov, ni samo eden. Dejstvo je, da v tem trenutku je slovensko volilno telo pač polarizirano in sem prepričan, da ljudje so volili tudi po svojem političnem prepričanju, ne samo po programu predsedniškega kandidata. Moje osebno mnenje je lahko, da se motim, da tudi če bi bil na mestu gospoda Peterleta nekdo drug, tudi mogoče gospod Tirk ne bi dobil bistveno drugačne podpore. Ljudje so se pač odločali tudi glede na svoje politično prepričanje in resnica v Sloveniji v tem trenutku je ta, da ima podpora, da ima vlada tako podporo približno, kot jo je gospod Peterle dobil na volitvah. Če odštejemo še podporo vladnega Desusa, nasprotnemu kandidatu dobimo točno te procente. Samo še tole vprašanje, se je, glede na vaše besede, v tej predsedniški bitki, v narekovajih, sploh dalo zmagati? Če gledala stališča gospoda Peterleta? Mi smo vedeli že takrat, pred enim letom, ko smo šli v bitko, ko je bil praktično proti kandidat gospod Pahor z isto prednostjo, kot je sedaj zmagal gospod Tirk. Mislim, da že takrat bi bilo zelo težko zmagati. V tem trenutku pa mislim, da bi lahko imel gospod Peterle kakršenkoli program, bi zelo, zelo težko zmagal. Mogoče bi bil rezultat malo drugačen, vendar zmaga z vso to podporo gospoda Kučana, gospoda Pahorja, vseh levih vladnih strank in pa velikega dela gospodarstva je pač premočen moment, da bi se dalo v tem trenutku zmagati. Vendar je gospod Peterle, mislim, da naredil maksimalno, kar se je dalo. Končno je le v prvem krogu, ko je vsak tekmoval zase, niso bile moči še združene, vseeno zbral največ glasov. Prvi, končno od desnih kandidatov, ki je zmagal v mestih v prvem krogu in tako naprej. Ampak seveda to ne zmanjšuje zmage gospoda Tirka, ki je v tem trenutku seveda neizpodbitna in zelo močna in prepričan sem, da bo znal biti dober predsednik vseh Slovencev.